Da človek tako pozdravi sosede, tudi sin in moj prijatelj, zakaj tako svečani, v fraku, z rokavicami in sploh se peljete kam na obisk, duša draga? Ne, spoštovani Stepan Stepanovič, samo sam sem prišel. Čemu potem v fraku, dragec? Kako da ste prišli voščiti srečno novo leto? Vidite, gre nam za to, da sem se odločil, da vas prosim za neko uslugo. Ni prvi, že se obračam na vas po pomoč in vse ste mi tako rekoč, to doprostite mi, razburjen sem. Popil bo najprej malo vode, spoštovani Stepan Stepanovič. Prišel je, da bi mu posodil denarja, ne dam mu. Zakaj torej gre, dragi moj? Glejte, spošto Stepanovič, poprostite, Stepan, Stepan Spoštovanovič. Prišel sem k vam, da bi vas prosil za pomoč. Skratka, samo vi mi lahko pomagate. A kar brez ovinkov, dragi moj. Kar ne dam z besedo. No? Ni prvič, že se obračam na vas po pomoč. In vse veste mi pomagali. No? Takoj. Trenutek. Stvar je tale. Prišel sem vas prositi za roko vaše hčerke, Natalije Stepanovne. Srce moje, Ivan Vasiljevič, ponovite to še enkrat. Nisem dobro slišal. Čas mi je prositi vas. Golobček, tako sem vesel in sploh. Ravno to je tisto in sploh. Kdaj že sem si to želel. In da, dragi moj prijatelj, zmeraj sem vas imel rad kakor svojega rodnega sina. Bog vama daj svoj blagoslov in svojo naklonjenost. Zmeraj sem si to želel. Zakaj stojim tukaj lipo v Bog? Od samega veselja sem zmeden. Iz vsega srca. Grem in pokličem Natašo, in sploh. Spoštovani Stepan Stepanovič, kaj menite?
Ali se lahko nadejam, da bo Natalija Stepanovna privolila? Takle resnično, čeden fant, pa, da ne bi privolila, ma zaljubljena je komače in sploh. Takoj. Zjebe me. Sam telesu se tresam, kakor pred maturo. Poglavitna stvar, učiti se treba. Če dolgo premišljuješ, se ugotavljaš, mnogo govoriš, čakaš na ideal ali na pravo ljubezen, se nikoli ne oženiš. Mrzlo je. Natalija Stepanovna je odlična gospodinja, tudi napačna ni. Obražena je, česa mi je še treba. Od samega vznemirjenja. Mi šumi po ušesih. Da pa se ne bi oženil, spet ne gre. Prvič imam že 40 in kritična starost, tako kot. Drugič, potrebno mi je redno urejeno življenje. Srčno napako imam, srce mi strašno razbija, skipljiv sem, izmerno se strahovito razburjam. A, tako, to ste vi. Pa papa mi je rekel, neki krušnar je prišel robo kupovati. Dobar dan, Ivan Vasiljevič. Dobar dan, cenjena Natalija Stepanovna. Prostite mi, da sem kar v domači obleki in v predpasniku. Ravno osnažimo fižo za sušenje. Kako da vas tako dolgo ni bilo k nam? Sedite. Vam lahko postrežem s tem za zajtrk? Ne, hvala. Sem že jedel. Kadite? Da imate vžigalice. Čudovito vreme imamo. Včeraj pa je tako močno deževalo, da delavci ves dan niso mogli nič delati. Koliko kupic ste nakosili? Le pomislite, tako sem lakomna, pa sem dala pokositi ves travnik. Zdaj pa me tako jezi, skrbi me, da mi bo seno segnilo. Bolje bi bilo, da bi počakala. Oho! Kaj pa je to? Glejte si no, če se ne motim, ste v fraku. Novica vseh novic. Greste namara na ples. Mimo grede, ostali ste lepši. A zares, zakaj ste se tako nališpali? Vidite, cenjena Natalija Stepanovna, gre za to, da sem se odločil prositi vas, da me poslušate. Seveda se boste čudili in zelo se boste ujezili, to da jaz, kako potrinsko mrzlo je. Zakaj gre? No? Potrudil se bom, da bom kratek. Cenjena Natalija Stepanovna, kakor veste, imam že dolgo, od svojih otroških let, čas, da poznam vašo družino. Moja ranka teta in njen soprog, po katerem sem, kakor veste, podedoval posestvo, sta silno spoštovala vašega očeta in vašo pokojno gospo mamo. Lumovi in Čibukovi so že od nekdaj živeli v najbolj prijateljskih, tako rekoč, sorodstvenih odnosih.
Razen tega, meji moje posestvo, kakor blagovolite vedeti, tesno na vaše. Če se hočete blagohotno spomniti, se moji travniki podlazi dotikajo vašega brezovega gozda. Pa prostite, sečiva moram besedo. Rekli ste, moji travniki podlazi. Pa, ali so tisti travniki tudi zares vaši? Seveda, moji so. Tako? Kaj takega? Travniki podlazi so naši, ne vaši. Ne, moji so, cenjena Natalija Stepanovna. To je zame novost. Kako da so vaši? Zakaj kako? Govorim o travnikih, ki leže med vašim brezovim gozdom in črno mlako. No saj, ravno tisti so naši. Ne, motite se, cenjena Natalija Stepanovna. Moji so. Kar natanko se spomnite, Ivan Vasiljevič? Je že dolgo od tega, kar ste jih pridobili? Kako dolgo? Odkar pomnim samega sebe, so bili zmerom naši. Ni tako, ni. Oprostite. Listine dokazujejo, cenjena Natalija Stepanovna. Res, da so mi te travnike nekoč že izpodbijali. A zdaj je znano vsem, da so moji. To ni, da bi se pripirala. Poslušajte, prosim. Stara mati moje tete je prepustila te travnike za nedoločen čas v brezplačno uporabo kmetom starega očeta, vašega spoštovanega očeta, ker so žgali staro mater. Opeko za staro mater. Kmetje so uporabljali to zemljo brezplačno kakih 40 let in se navadili šteti jo za svojo. Kasneje pa, ko so odpravili tlačanstvo... Ni, pa ni tako, kakor pripovedujete. Tudi moj stari oče in oče starega očeta sta bila prepričana, da svega njuno posestvo do črne mlake. Torej so bili tisti travniki naši. Čemu bi se tu prepirala? Sploh ne razumem. To je pa res od sile. Pokazal vam bom listine, Natalija Stepanovna. Ne. Vi se kratko malo šalite ali pa me vlečete za nos. Čudno presenečenje. 300 let skoraj imamo že to posestvo, kar naenkrat pa ti povedo, da ni naše. Ivan Vasiljevič, oprostite, a svojim ušesom ne morem verjeti. Zame ti travniki niso kaj dosti vredni, vsega kakih 300 rubljev. A razburja me krivičnost. Recite, kar hočete, toda krivičnosti ne prenesem. Poslušajte me do konca, prosim vas. Stara mati, kmetje starega očeta, vašega spoštovanega očeta, so žgali opeko za staro mater, moje tete. Tetina stara mater jim je hotela ustreči. Stari oče, stara mati, teta, vsega tega ne razumem prav nič. Travniki podlazi so, naši pa basta. Niso, moji so. Naši, pa če mi dokazujete dva dni in si oblečete 15 frakov, pa vendarle naši, vašega nočem, ne maram pa izgubiti, kar je mojega. Kako hočete? Natalija Stepanovna, saj teh travnikov ne potrebujem. Gre mi pa samo za načelo. A če vam ustrežem, prosim,
Podarim vam jih. Jaz jih lahko podarim vam, ker so moji. Čudno to, Ivan Vasiljevič. Imeli smo vas za dobrega soseda, za prijatelja. Lani smo vam posodili mlatilnico, zaradi katere smo mogli svoje žito omlatiti šele novembra. Vi pa z nami ravnate kako s cigani. Ponujate mi v dar mojo lastno zemljo. Oprostite, sosedje ne delajo tako. To je po mojem celo predrznost, če hočete. Obtožujete me, da kradem. Milostna gospodična, nikdar si nisem lastil tuje zemlje in nikomor ne dovoljujem, da bi mi kaj takega učital. Travniki pod lazi so moji. Naš. Razumete? Moji. Naši. Dokažem vam, še danes pošljem svoje kosti na te travnike. Kaj? Še danes bodo kosti na travniki. Napodim jih. Kar poskusite. Milostna gospodična. Travniki pod lazi so moji. Razumete? Moji! Ne kričite, prosim vas. Doma lahko kričite in divjate, kakor vam je drago. Tu pa prosim, da se držite mere in meje. Milostna gospodiča, če mi srce ne bi tako strašno razbijalo od bolečin in če mi ne bi utripale žile na sencih, bi drugače govoril z vami. Travniki pod lazi so moji. Naši so. Moji so. Naši. Moji. Kaj je to? Papa. Zakaj kričita? Papa, prosim, povej. Ti, prosim temu gospodu, čigavi travniki so v brezovemu gozdu, naši ali njegovi? Dragi moj, tisti travniki so naši. Usmilite se vendar, Stepan Stepanovič. Ko neki bi bili vaši, bodite svoj vi pametni. Stara mati moje tete je prepustila te pašnike za nedoločen čas kmetom vašega starega očeta. Kmetje so uporabljali zemljo brezplačno 40 let in se navadili, kako to je njihova. Ko pa so odpravili tlačanstvo... Dovolite, dragi moji, pozabili ste, da ravno kmetje niso plačevali vaši stari materi in sploh, ker so se takrat pravdali za travnike in sploh. Zdaj pa ve vsak kužek, da so travniki naši. Pač niste videli načrta. Jaz vam bom dokazal, da so moji. Ne boste dokazali, dragi moj. Ne, bom dokazal. Prijatelj, dragi, kaj bi le tako kričali? Ravno s kričanjem boste najmanj dokazali. Vašega nočem, svojega ne dam. Čemu niti? Če pa že tako daleč, če nam res nameravate odrekati tiste travnike in sploh, potem jih pa že rajši podarim kmetom, kakor vam. Čisto gotovo. Ne razumem. Kako pravico imate deliti v dar tujo lastnino? Mi boste že dovolili, da vem, ali imam to pravico ali ne. Mladi mož, nisem vajen, da kdo govori z menoj s takim glasom in tak način. Jaz, mladenič, sem dvakrat starejši od vas in sploh in zato vas prosim, da govorite z menoj brez mahanja in sploh. Ne. Za norca me imate. Norčujete se iz mene. O moji zemlji govorite, da je vaša, pa še hočete, da pri tem ostanem miren in da govorim z vami po človeško.
Dobri sosedje tega ne počenjajo, Stepan Stepanič. Vi niste dober sosed. Uzurpator ste. Tat! Kaj? Kako ste rekli? Papa, pusti takoj kosce na te travnike. Kaj ste rekli, dragi moj gospod? Travniki podlazi so naši in jaz jih ne dam, ne dam, ne dam. To bomo videli. Pred sodiščem vam dokažem, da so moji. Pred sodiščem? Kar uložite tožbo, cenjeni moj gospod, kar uložite in sploh lahko, prosim. Poznam vas. Pržite na priložnost, da bi se pravdali. Zdražbar, to ste. Vsa vaša družina je vedno iskala pripirov in prerekanja. Vsa. Ne žalite, prosim, moje družine. Vsi Lomovi so bili pošteni. Niti enega ni bilo, da bi ga bili zaradi poneverk klicali pred sodišče, kakor vašega strička. V vaši družini pa so bili vsi prisluhnjeni. Vsi, vsi, vsi. Vaš stari oče pa je bil periodičen pijanec in mlajša teta, Nastasja Mihajlovna, je pobegnila z nekim arhitektom in sploh. Vaša mati je šepala. V boku me je zgrabilo. V glavi me je udarilo. V bok nebesih. Vode. Vaš papaček pa je bil požeruh in vartopirec. Vaša teta popravljivka. Da, malo takih. Leva noga mi je ohromela. Vi pa ste intrigant. Ojoj, srce. Pred očmi se mi dela tema. Kje je moj klobuk? Kako prostaško, lažnivec, jezikodurni. Vi sami pa ste zahrtneš, hinavec. Izlobneš, tako, da veste. Tukaj me je kljubok. Oh, srce. Zdi se mi, da umeram. Ne morem. Noge mi klicajo. In da ne pristopite nikdar več praga moje hiše. Pa tožbo vložite. Bomo videli. Hudič te vzemi. Takšen pobalin. Pa še verjemi v dobre sosede. Lopov, Tatrman, Cepin. Taka spaka. Prilasti si tujo zemljo, pa se še drzne prepirati. Tako strašilo. In taka kurja slepota. In si še upa priti snubit in sloh. Ah? Snubit? Kako snubit? Kako? Prišel je vendar tebe snubit. Snubit? Mene? Zakaj mi nisi tega prepovedal? Zato se je vendar vrgu prah, takšen kujon, takšen umazanec. Mene? Snubi, nazaj z njim, nazaj z njim. Koga nazaj? Brž, meni je slabo, nazaj z njim, nazaj z njim! Kaj naj to pomeni, kaj ti je? Jaz sem nesrečen človek, ustalim se, obesim se, mučijo me na smrt. Umiram, nazaj z njim! Hej, takoj, ne tuli! Kaj smo le storili? Privedite ga nazaj! Privedite ga nazaj!
takoj pride in sploh, vrag ga vzemi, govori sama z njim in sploh, jaz nočem. Privedite ga, privedite ga. Saj sem rekel, da pridem, da pride. O, Bog, kako naporna naloga biti oče odrastih hčeri. Vrat si prerežem, gotovo si ga prerežem. Ozmerjala sva ga, obsobala sva ga in napodnila. In vse to si storila ti. Ti. Ne, ti. No, prav pa jaz. Tu ga imaš. Govori sama z njim. Strašno mi razbija srce. Noga mi je ohromela. V boku me zbada. Oprostite, razumeli smo se, Ivan Nasiljevič. Zdaj se spominjam. Nisva imela prav. Srce mi bo razneslo. Moji travniki, zveke mi utripljajo. Travniki pod zadi so vaši, vaši. Sedite. Nisva imela prav. Meni je šlo za načelo. Zemlja ni draga, a načelo mi je dragoceno. Saj, načelo. Govoriva o čem drugem. To tem bolj, ker imam dokaze. Kmetje, stara mati, moje tete je prepustila kmetom starega očeta, vašega spoštovanega očeta. Dovolj, dovolj o tem. Govoriva o čem drugem. Ne vem, kako bi začela. Pojdete kaj kmalu na lov? Da, na jerebe, cenjena Natalija Stepanovna. Požeti začnem. Ah, ste slišali? Le pomislite, kakšna nesreča. Moj pas Lord, vse ga poznate. Šepa. Kakšna škoda. Kako to? Ne vem. Mogoče si je nogo zvil, ali pa so ga psi uklali. Najboljši pes v denarju sploh ni, da bi govoril. Saj sem vendar Mironovu plačal 125 rublov zanj. Predrago ste ga plačali, Ivan Vasiljevič. Meni se je zdel zelo poceni. Pes, da mu ni para. Moj papa je dal za svojega Hektorja 85 rublov. In Hektor je vendar mnogo boljši od vašega Lorda. Kako? Hektor boljši od Lorda? Kaj vam pade v glavo? Hektor boljši od Lorda? Že res, seveda je boljši. Res, da je Hektor še mlad, a v skupini in na vrvi z dvemi, tremi, ga nima boljšega niti Volčaneski. Dovolite, Natalija Stepanovna. Vi pač ne vidite, da ima kratko spodno čeljust. In da pes s kratko spodno čeljustjo ne more dobro prijeti. Kratko spodno čeljust? To slišim prvič. Zagotavljam vam, da je spodna čeljust krajša od zgorne. Kaj ste merili? Meril sem. Teče seveda lahko dobro, a da bi v teku kaj pograbil, to komaj da. Prvič je Hektor čiste pasme, je polnokrven, je sin Diane in Luksa,
Za vašega lisastega lorda pa sploh ne uganeš, kakšne pasme je. Na star je in grd, crka, crkasta, da mu kar v tiru zlajo. Star? Seveda. Za vaših 5 hektarjev ga ne dam. Kako neki? Lord, to je pes. Hektar pa? Smešno pa smešno, da bi se pričkala. Takšnih, kakor je vaš Hektor, dobite pri vsakem, ki prodaja ščeneta toliko, da lahko Volgo zajezi z njimi. 25 rublov je zanj več kot preveč. V vas, Ivan Vasiljevič, tiči danes zli duh ugovarjanja. Najprej so travniki vaši, potem je Lord boljši od Hektorja. Nimam rada, če človek govori drugače, kakor misli. Prav dobro veste, da je Hektor stokrat boljši, kakor vaš, kakor tisti neumni lord. Zakaj torej trdite nasprotno? Že vidim, Natalija Stepanovna, da me imate za slepca ali pa za norca. A razumite vendar? Da ima Hektor kratko spodno čeljust. Ni res. Je. Kratko spodno čeljust. Ni res. Pa zakaj kričite, milostna gospodična? Zakaj pa govorite take bedarije? Prav dobro veste. Skrajni čas je, da vašega lorda ustrele. Vi pa ga primerjate s Hektorjem. Oprostite, ne morem se dalje prepirati. Srce mi razbija. Opazila sem, da se najbolj prepirajo tisti lovci, ki se najmanj ne razumejo. Gospodična, prosim vas, molčite. Kak me bo? Ne bom učala, dokler ne pritrdite, da je Hektor 100-krat boljši od vašega lorda. 100-krat slabši! Pogine naj tis vaš Hektor Hektorovič! Senca, oči, ramena. Vašemu bedastemu lordu pa sploh ni treba poginiti. Ker je že tako ali tako že zdavaj crknil. Molčite! Kak me bo? Ne bom molčala. Kaj je že spet? Papa, povej odkrito na svoje čast in vest. Kateri pes je boljši? Naš Hektor ali njegov lord? Stepan Stepanovič. Le eno mi povejte, prosim vas, ali ima vaš pes kratko spodno čeljust ali ne? Da ali ne? Povejte. Praverič, je to tako sploh važno, pač pa ni daljšno okoli boljšega psa in sploh. Toda moj pes je vendarle boljši, priznajte, odkrito. Nikaj se ne razburjajte, dragi moj. Dovolite, vaš lord ima pač svoje dobre lastnosti. Čisto krven je, dobre noge ima, močna ledja. A če hočete vedeti, dragi moj gospod, vaš pes ima 2 napaki. Starost in kratko spodno čeljust. Poprostite. Srce mi ne. Govorimo o dejstvih. Spomnite se, prosim, kako je lani na Maruskinovih travnikih tekel moj lord tesno štric grofovega sultana. Vaš Hektor pa je ostal cel kilometer zadaj.
Ostal je zadaj, ker ga je grofovski nadzornik udaril z bičem. In prav je storil. Vsi psi so tekli za lisjakom, le Hektorju se je zazdelo potrebno, hop, pa je zagrabil ovco. To ni res. Dragi, jaz sem razburljiv in zato vas prosim, končajva ta prepir. Udaril ga je, ker pač vsakdo gleda za zavistjo na tujega psa dobre pasme. Da, da, dragi moj, vsi so zavisneži. Tudi vi, dragi moj, niste brez greha. Kakor hitro opazite, katerega psa boljšega od vašega lorda, že začnete. To pa ono, moj, njegov in sploh. Dobro se vsega spominjam. Tudi jaz se spominjam. Tudi jaz se spominjam. Česa se spominjate, dragi moj? Srce mi razbija. Ne morem. Noga mi je ohromela. Srce mi razbija. Kakšen lovec pa ste? Najbolje je, da ostanete lepo doma v kuhinji, lezete za peč in mečkajte ščurke. Lov na lisiček pa lepo pustite. Srce mi razbija. Res, kakšen lovec pa ste? Človek z vašim razbijanjem srca sedi lepo doma in se ne opleta v sedlu. Jaz sem razložil, zato vas prosim, končajva ta prepir. Vi se pa samo vozavite okrog zato, da obrekujete vse drugih, da osnemirjate ljudi in sploh. Lovec namreč, sploh niste. Ste ne mara vi, kakšen lovec? Od doma se vozite samo zato, da se dobrikate grofu, da intrigirate. Oj, oj, srce. Vi ste intrigant. Kaj? Jaz intrigant? Molčite! Srce. Intrigant! Kužek, Pantelin. Podgana, stara, jezuit. Drži jezik za zubmi, sicer te spodbije z najslabšo puško, kakor jerebito te spodbije. Gizalin, puhoglavi, ki ljudem čas kradeš. Vsi vedo, da... srce. Da vas je rajka žena pretepala. Noga mi je ohromela. In... iskre. Srce. Sam se bom zgrudil. Ti pa si... padel. Pod copato svoje gospodinje. Tukaj ne. Ta. Tu mi je počilo srce. Ramo mi je otrgalo. Kje imam ramo? Po meni je. Kar slabo mi je. Umiram. Takšen lovec pa ste. Se še na konju ne znate sedeti. Tihati papa, kaj mu je? Papa, poglej, papa! Ivan Vasiljevič, Ivan Vasiljevič, mrtev je! Mrtev? Ivan Vasiljevič, Ivan Vasiljevič, le kaj smo vam storili? Mrtev je! Zdravnika, zdravnika! Kaj se je zgodilo? Kaj ti je? Mrtev je, mrtev! Kdo je umrl? Kdo je mrtev? Mrtev. Resnično. Mrtev je. Za Božjo voljo. Vode. Zdravnika. Pite.
Ivan Vasiljevič, pite. Nak, ne pije. Torej je mrtev in sploh. Nesrečneš, jaz ves kar me je. Zakaj si ne poženem krogle v čelo? Zakaj si še nisem prerezal vratu? Česa se čakam? Dajte mi nož, dajte mi pištolo! Zdi se mi, da se mu vrača zavest. Ivan Vasiljevič, pite vodo, pite tako. Iskre, magla, kje sem? Oženita se, bež in k vragu. Privolila je, pristala je in sploh, blagoslavlja vaju in sploh, samo mir mi dajta. Ne, kaj, koga? Privolila je, no, poljubite se in vrag z vama. Ja, ja sem za to. Kje, koga? Znebil sem se hudega bremena. Poljubita se. No. Kje? Koga? Daj se posebna božitna sreča. Dovolite. Zakaj pa gre? Že res. Razumem, srce, iskre, Natalija Stepanovna. Noga mi je utrdela. Ja sem srečna. Uznebil sem se hudega brmina. To se zdaj priznajte. Da je Lord slabši od tega. Vesenja, družinska sreča. Šampanca. Boljši. Šampanca. Boljši. Šampanca.